Druga knjiga letopisov, 31. poglavje. In ko je bilo vse to opravljeno, so šli vsi Izraelci, ki so bili navzoči, v Judova mesta in so strli poslikane stebre ter posekali ašere in razvalili višave in oltarje po vsem Judovem in Benjaminovem, tudi po Efraimovem in Manasejevem, da so jih vse zatrli. Tedaj so se vrnili vsi Izraelovi sinovi, vsak na svoj dom, v svoje mesto. Ezekija pa je postavil oddelke duhovnikov in levitov po njihovih vrstah, vsakega pri njegovi službi, oboje, duhovnike in levite, za darovanje žgalščin in mirovnih daritev, da bi služili in zahvaljevali in hvalili med vrati Gospodovega tabora. In kralj je dal del svojega imetja za žgalščine, da se darujejo zjutraj in zvečer, ob sobotah in mlajih in ob določenih praznikih, kakor je pisano v Mojzesovem zakonu. Zapovedal je tudi ljudstvu, ki prebiva v Jeruzalemu, naj dajo deleže duhovnikom in levitom, da bi se mogli marljivo pečati z Gospodovo postavo. In ko se je to razglasilo, so vrši Izraelovi sinovi dali obilo prvin žita, vina, olja in medu in vse poljščine, in prinašali so desetino vsega v obilici. In Izraelovi in Judovi sinovi, ki so prebivali v Judovih mestih, so tudi pripeljali desetino goved in drobnice in desetino posvečenih reči, ki so bile posvečene Gospodu, njihovemu Bogu, in so jih polagali na kupe. V tretjem mesecu so začeli skladati kupe in v sedmem mesecu so jih dovršili. In Ezekija in knezi so prišli in videč kupe, so hvalili Gospoda in njegovo ljudstvo, Izraela. In Ezekija je vprašal duhovnike in levite o teh kupih. In Azarija, prvi duhovnik iz Zadokove hiše, mu odgovori in reče: odkar so začeli nositi darila v Gospodovo hišo, smo jedli in dosti imeli, in obilo je še ostalo, zakaj Gospod je blagoslovil svoje ljudstvo, in ta velika zaloga je preostala. Tedaj Ezekija zapove, naj pripravijo shrambe v Gospodovi hiši, in so jih pripravili. In vanje denejo zvesto darila in desetine in posvečene reči. In višji nadzornik temu je bil Konanija, levit, in Simej, njegov brat, je bil drugi. Jehiel pa in Azazija, Nahat, Asahel, Jerimot, Jozabad, Eliel, Ismahija, Mahat in Benaja so bili nadzorniki pod roko Konanija in Simeja, njegovega brata, po naredbi kralja Ezekija in Azarija, poglavarja Božje hiše. In Kore, Imnov sin, Levit, vratar na vzhodnih vratih, je bil nad prostovoljnimi darovi Bogu, da razdeljuje Gospodova darila in presvete reči. In pod njim so bili Eden, Minjamim, Jesua, Semaja, Amarija in Sekanija po duhovniških mestih, katerim je bilo poverjeno, da dajo deleže svojim bratom po njihovih oddelkih, malim enako kakor velikim, razen tistih od njihovih svojcev, triletnih in starejših, ki so bili zapisani v rodovnik moških, vsem, ki so hodili v Gospodovo hišo, kakor je zahtevala vsakdanja dolžnost, na službo po svojih opravilih, po svojih oddelkih, enako tistim, ki so bili zapisani v rodovnik duhovnikov po svojih družinah, kakor tudi levitom, 20-letnim in starejšim, z ozirom na njihove službe, po njihovih oddelkih, in tistim, ki so bili zapisani v rodovnike od vseh njihovih otročičev, njihovih žen, njihovih sinov in hčera, po vsej občini. Kajti v svoji zvestobi so se posvetili, da bodo sveti. Tudi za Aronove sinove, duhovnike, po njivah v okraju njihovih mest, so bili v vsakem posameznem mestu postavljeni možje, po imenu določeni, da dajo vsakemu moškemu med duhovniki in vsakemu v rodovnik zapisanemu levito deleže. In takisto je naredil Ezekija po vsem Judovem in delal je, kar je bilo dobro in prav in zvesto pred Gospodom, njegovim Bogom. In vse svoje delo, ki ga je začel v službi Božje hiše in po postavi in zapovedi, da bi iskal svojega Boga, je delal iz vsega svojega srca in šlo mu je po sreči.